Popravek zakona pomeni, da se do bonitete 50, se pravi za manj kvalitetna zemljišča, to nadomestilo ne odmerja, od tu naprej pa nastopi ta progresivna lestvica, kjer se za kvalitetnejša zemljišča tudi nadomestilo dviguje. Župani se s predlogom strinjajo in verjamejo, da bo prispeval k novim naložbam. Nesmiselno je znotraj urbaniziranih območij in poselitvenih jeder pretirano zavirati investicije. Ta kompromisni zakon pomeni, da v občini Brežice več ne bo potrebno plačevati stavbnih nadomestila za kmetijska zemljišča. Zakon, ki prinaša te novosti, bo sprejet po hitrem postopku. Ta naglica ni všeč državnemu svetu, kjer menijo, da moramo ne glede na finančne zmožnosti potencialnih investitorjev definirati tisto zemljo, ki je prioritetno kmetijska zemlja, in tam ne sme biti vprašanje niti kupne moči investitorjev. Tudi organizacije civilne družbe opozarjajo, da bi morale z vidika prehranske samooskrbe ostati ostrejše varovalke za zaščito kmetijskih zemljišč.